Na otvoritvi Univerze za tretje življenjsko obdobje na Ljudski univerzi Šentjur. Na začetku bi rada samo povedala, da sem najbolj vesela tega, da imamo tak velik opis. Kajti na vseh Univerze za tretje življenjsko obdobje so rekli, da so začeli nekje s 5, 6 udeleženci, danes jih imajo seveda veliko več, no pri nas smo začeli s točno 30 opisanimi. In jaz moram reči, da na Ljudski univerzi Šentjur se že dolgo trudimo, da približamo vseživljenjsko učenje, neformalno učenje starejšim osebam, torej starejšim odraslim. V zadnjem letu smo nekako poskušali približati torej najprej tuje jezike, no danes nam je uspelo tako daleč, da smo na tej otvoritvi. In tudi danes je dan, ko se začenja teden neformalnega izobraževanja. Vsi vemo, da v času osnovne šole, srednje šole, potem fakultete gre za formalno izobraževanje, tja nas silijo starši, da naredimo osnovno šolo v srednjo šolo, ne? Pa pridem, nekaj imate. Ko pa smo starejši, gre pa za čisto notranjo motivacijo, kar pomeni, da sami se želimo izobraževati, želimo pridobivati nova znanja. No in na Ljudski univerzi Šentjur pravim se trudimo, da vam omogočamo, da ta neformalna znanja pridobivate, da se razvijajo vaše osnovne kompetence, to so državljanske, socialne, tudi digitalne, računalništvo ste večinoma hodili, ne, tudi kulturne in jezikovne kompetence. In jaz verjamem, da skozi Univerzo za tretje življenjsko obdobje, skozi ves ta program, ki smo vam ga danes oziroma že pred časom ponudili, boste vse te kompetence tudi razvili. Vesela sem, da imate to notranjo motivacijo po izobraževanju in da ste se upisali na Univerzo za tretje življenjsko obdobje. Obljubljam vam tudi, tako kot sem spomladi obljubila, da bo otvoritev v jeseni, da bomo šta program nadgradili z določenimi študijskimi krožki, ne kar letos, ker to nekaj časa pač potrebno razvijati, ampak spomladi vsekakor. Hkrati vas pa že danes vabim, da z svojim znanjem pripomorete k razvoju Univerze za tretje življenjsko obdobje na Ljudski univerzi Šentjur. Želela bi, da tudi vi torej svoje znanje prenašate na svoje kolege, da sami, mogoče z našo pomočjo organizirate kakšno predavanje, jaz vem, da imate marsikdo med vami zelo veliko znanja, ki bi ga lahko posredoval naprej in verjamem, da bo potem takšno druženje še veliko